višjo šole se učite in da ali pa celo z ideologijo direktno. Vzrok za to je v glavnem sta dva. Ne? Marx seveda ni mogel razviti celotne teorije, ker to v znanosti nasploh ne mogoče. Hkrati se pa kapitalizem radikalno spreminja in so vedno stvari, ki jih je treba na novo razložiti. Ne? No, poznamo seveda revizionizem teoretski in politični, doskrat sta tudi seveda oba povezana, ampak da ne gremo pač tukaj v detajle, en glavni tak primer pač revizionizma je ta, da zaradi recimo tega pojava velikega srednjega razreda v poznem kapitalizmu so številni marksisti pač opustili razred kot osnovno kategorijo in se potem recimo ukvarja z postindustrijskimi družbami. Skratka, iskali neke druge principe pojasnitve, ki so bili pa iz meščanskih znanosti. Usporedno s tem je bil politični revizionizem ponavljati to, da so socialistične stranke in komunistične stranke recimo v Zahodni Evropi se odpovedali razrednemu boju v diktaturi proletariata in potem zdrsnili na raven revizionizma, pač, pardon, reformizma, poskusov, da z reformami doseže socializem, no in na konc pa praviloma tudi opustile sam cilj socializma. No in, zakaj je to pomembno? Zato, ker je bilo glavno delo Altiserjevo v bistvu boj proti različnim oblikam revizionizma, tudi proti političnemu, bil je angažiran član komunistične stranke v Franciji, ampak to je relativno manj pomembno, predvsem na področju družboslovja in zlasti tudi sociologije se je z tem ukvarjal. In metoda, ki jo je razvil zlasti v delu branje kapitala, oziroma pač tam uporabljal, bi jaz imenoval v bistvu kritiko ideologije, on je pa rekel kar filozofija. Rekel je, filozofija zastopa politiko, razredni boj v teoriji, in, oziroma v znanosti, ne, in znanost v politiki. Ta metoda ni nova, uporabljajo pravzaprav Marx v svojem delu, tudi v kapitalu, ne, ko se, ki ima naslov, kapital, kritika politične ekonomije, stoječe znanosti takrat, ideološkega v njej. In vemo, da je tudi recimo Lenin klasičen primer tega kritike ideologije ponudil v kritiki empirio-kriticizma. Zdaj ne morem seveda v to se prav zelo globoko spuščati, ne sam tako rečem, konc 19. stoletja se je fizika znašla v neki krizi, ugotovila je z empiričnim raziskovanjem, da je materija, snov nekaj bolj kompleksnega in drugačnega, kot so do takrat mislili in del filozofov, recimo Mach, ne, fizikov in filozofov, recimo Mach je nekako takrat razglasil, da je materija izginila, torej da ne obstaja in da je zato tudi zgodovinski materializem oziroma materializem kot svetovni nazor nekaj zastarelega. Ne? No in Lenin je v tistem svojem precej obsežnem delu pokazal, da je v resnici kategorija materialnega vselej aktualna, ne glede na to, da se pa seveda vsebina koncepta materije spreminja, glede na to, da znanost napreduje. Kaj tisto, kar pa ostaja ves čas isto, ne, je pa teza, da je da zunanji svet obstaja objektivno in da ga je mogoče znanstveno spoznati. Ne. In potem je pokazal Altiser, zlasti v spisu, ki je v tej drugi knjigi, da znanstvenik ponovno spontano uporablja to, ta materialistični nazor, kajti čim ga preneha uporabljati, ne, gre ven iz znanosti, ne, kajti znanost brez tega materialistične predpostavke, da je mogoče zunanji svet objektivno pojasniti, seveda ni več znanost, ampak je pač ideološka razlaga. Pri tem sem bom zdaj ustavil, rekel bi samo še dve stvari, ne. Skratka, če je res, ne, da je Altiser se v glavnem ukvarjal z kritiko ideologije in da je bila ta kritika ideologije namenjena temu, da razloči, kaj je v bodi si Marksovih tekstih, bodi si v drugem družboslovju znanstvenega od tistega, kar je ideološko, idealistično, buržoazno in tako naprej, ne, je pa seveda obstaja en pogoj, kako to kvalitetno početi. Kaj ti vi mogoče veste, ne, da recimo v Sovjetski zvezi se je ta kritika ideologije pogosto izrodila v razne kampanje, ne, proti različnim političnim, zlasti pa znanstvenim delavcem, ne, in se jih je na ta način diskreditiralo in potem eliminiralo, da se jim je prilepla neka etiketa takega ali drugačnega odklona. In kako to preprečiti, kako preprečiti to arbitrarnost, ne, je na ta način, da razvijaš teorijo ideologije, da
ugotoviš, kaj ideologija sploh je, zato da bi potem lahko razločeval ideološko od znanstvenega. In to je pa uvod v delo Altiserja kot sociologa, bi jaz rekel. Hvala. No, branje Kapitala kaže, lete, vsaj to, Marx je bral politično ekonomijo, ne? Altiser bere Marxa, mi beremo Altiserja. Kako se prebijemo tukaj do tega, da smo na materialističnem stališču? Kako bi se moj kolega Goran Kovačič lotil tega vprašanja? Ja, jaz bi začel pri eni tezi, ki si jo ti, Marko, postavil in mislim, da je pravilna. In recimo izbor teh spisov v knjigi Ideologija in ideološki aparati države in drugi spisi. Vsi ti spisi, v bistvu skozi vse te spise se ta teza nekako potrjuje in predstavlja neko rdečo nit. In to je to, da če hočete doseči znanstveno spoznanje družbenih konfliktov, potem tega ne morete delati iz neke neutralne zunanje Arhimedove točke, take točke ni. Treba se postaviti na stališče znotraj samih bojev in sicer na stališče razrednega boja, ki ga bijajo delavci. Ne? Ampak ob tem pa jaz mislim, da je Altiser tudi protisloven avtor. Namreč v vseh teh spisih je pa prepletena tudi neka druga njegova poteza, ki po moje izvira iz njegove privrženosti določeni filozofiji. On nenehno polemizira s subjektom. Ne? Subjekt je seveda filozofska kategorija, ki odraža določene domnevne človeške lastnosti, ne? Pač zmožnost za reflektirano mišljenje, neko avtonomno delovanje, akcijo proti družbenim trendom, delanje zgodovine in podobno. In Altiser, ko zavrača možnost subjekta ponekod na zelo radikalne načine, recimo v spisu o ideologiji, se to kaže na ta način, da reče, da pri ideologiji sploh ne gre, pri analizi ideologije nima smisla analizirati nekih miselnih procesov, temveč je treba ideologijo videti kot ritualizirano prakso in ideologijo mi dobesedno počnemo. Skratka, nekega momenta mišljenja tu ni, ne, ker subjekta ni. Ampak zame je problem v tem, da ima ta njegov boj proti subjektu in proti določenim človeškim zmožnostim seveda neke politične konsekvence, ki pa pravzaprav spodkopavajo možnost, da bi sploh potekalo kaj takega, kot je razredni boj delavcev, ki ga je sicer sam postavil kot pogoj možnosti znanstvenega spoznanja. Jaz mislim, da Altiser nekoliko pretirava z, kako bi rekel, neko antipolitično držo. Ne? In v tem je njegovo protislovje. Zdi se mi boljše brat res Altiserja v njegovi sociološki plasti, kot analitika mehanizmov, ki dejansko so na delu. Medtem, ko ne vem, med njegovo neko tako strukturalno filozofijo in pa politično perspektivo, ki jo lahko seveda tudi mislimo kot ugrajeno v njegov sociološki projekt, pa vidim en globok razcep. In Altiser ga skuša premostiti pravzaprav na ta način. Ne? To se vidi v nekaterih spisih, naprimer, ko bere politične tekste od Marksa. Ne? Tam, kjer Marx navija za akcijo, naprimer v 11. tezi o Feuerbachu, je Altiserjevo branje tako, da Marxovo problematiko prevede tako, da v resnici ne gre za akcijo, ampak gre za teorijo. Ne? In politično nalogo prevede v nalogo teoretske produkcije, kjer seveda Altiser kot poklicni intelektualec najde svoje mesto, ampak ne vem, če je to produktivno politično sporočilo tistim, ki naj bi jih naslavljal, skratka delavcem in ostalim, ne vem, recimo izkoriščenim, zatiranim skupinam. No, razlog, zakaj sem jaz sam rekel, da mislim, da je od vsega začetka legitimno reči, da to, kar sledi iz
iz Altiserjeve teoretske prakse je sociologija v smislu historičnega materializma. Prvi razlog je razviden iz branja Kapitala samega. Temeljni zastavek Altiserjev tukaj je, da politična ekonomija sicer najde neko resničnost, ki jo opisuje, ni pa sposobna pojasniti, kako se je ta realnost, ki je zgodovinska, kako je bila proizvedena. Tukaj ne, je ena pot, ki zahteva, ne, da se zavemo, da smo znotraj družbenih bojev, ko spoznavamo. Če Altiserja natančno beremo, bomo seveda videli, da smo vedno že v ideologiji. Ne? Se pravi, problem tukaj je, kako iz ideologije izstopimo. V Sloveniji recimo že tam okoli leta 71 ali pa 72 Slavoj Žižek razvil prav ta dva momenta. Ne? Se pravi, Altiser ima proces brez subjekta, ne, kot svoj predmet in drugi, pri njem manjka od treh razsežnosti, recimo Lacanu, realno, simbolno, imaginarno, ne, umanjka simbolno. Se pravi, tista razsežnost, ki je v smislu simbolne, recimo razsežnosti, najbolj morda očitno, recimo temu, zgodovinska. Ne. Če pogledamo ideologijo in ideološke aparate države, se mi vendar le zdi potrebno opozoriti na tale kontekst. Da je konec, da so 60. leta krize tako klasičnega delavskega razreda, kot seveda tudi revolucionarnih strank, ki jemljajo proletariat za svoj subjekt, in da se v ideologiji in ideoloških aparatih države opre na Gramscija, Altiser, se pravi na tistega politika, teoretika in organizatorja, ne pozabimo tudi te stranke, ki si postavi za cilj, kako v družbi, ki je kompleksna, veliko recimo kompleksnejša v zgradbi, v delitvi dela od recimo Rusije oziroma Sovjetske zveze, kako tukaj transformirati družbo. In meni se zdi vedno paradoks ta, kako se napačno bere termin ideoloških aparatov države, kot da je to nekaj, kar počne država, represivni aparat, ne vem, stranke in tako naprej. Če je kaj Altiserjev sklep, in zato pravim, da smo na polju sociologije, je to, da če hočemo razumeti, kako je možno in kako je treba družbo iz kapitalistične napraviti v družbo, ki bo radikalno drugačna, se moramo ukvarjati nasprotno s tistim, čemer so tradicionalno rekli občanska družba. Ne? Se pravi, to, bi rekel, ta Altiserjev spis je programatski spis, to ni izdelana teorija česarkoli, še najmanj ideoloških aparatov, ne? Ampak je naštevanje empiričnih področji, ki jih je treba se lotiti kot kot tistih delov družbe, ki zagotavljajo ali pa poskušajo zagotoviti ali pa ne, reprodukcijo družbenih razmerij, predvsem produkcijskih razmerij. In tu smo pa na polju tega, če rečemo kultura, navade, se pravi sredi ideologije. Ja, mogoče bi se malo navezal najprej na Gorazda. Vprašanje subjekta je precej zapletena zadeva, ampak mislim, da je treba ločiti med Altiserjevim teoretskim antihumanizmom in pač njegovimi stališči v politiki. Ko je ta knjiga, ko je delo Louisa Altiserja bilo izdano v Franciji in je odmevalo pač širše po svetu, ne, je bil pogost nesporazum zlasti v Jugoslaviji, kjer je bila močna tradicija tako imenovanega humanističnega marksizma, praksisovske šole, da je to nek stalinist, ki se bori proti socializmu, ki je na nek način kot svetovni nazor seveda radikalni humanizem. Zdaj, večji strokovnjak za to kot jaz je gotovo dr. Kerševan, ki je že takrat v polemiki z filozofi razložil, ne, kaj je ta teoretski antihumanizem. Jaz bi sam tako rekel, ne,
Če je res to, kar sem prej rekel, da LTSR se bori svojo filozofijo ali pa svojo kritiko ideologije proti revizionizmom, je bil humanizem v, kot teoretski pristop, ne, eno od njegovih ciljev, zato ker je poskušal na nek način v zadnji instanci vse družbene pojave pojasniti iz nekega človekovega bistva. Človekovo bistvo pa ni znanstven koncept in tudi ne more postati znanstven koncept, zato vsaka razlaga, ki iz tega sledi, je na koncu ideološka, idealistična in če ne bi bil marksizem znanje, znanost, ki je uporabno za spreminjanje družbe, potem mora biti pravilen, ker s napačno teorijo ne, so lahko tudi napačni učinki. Ne. In zato se je boril proti pojmu subjekta v teoriji. Ne. To pa še ne pomeni, ne, da se ni zauzemal za radikalni humanizem ali pa socializem kot radikalni humanizem ali pa da je bil stalinist. Ne. Kot vemo, oziroma ne, lahko vam povem, da je LTSR recimo kritiziral tiste politične delavce pa tiste partije, ki so preveč površinsko recimo kritizirale stalinizem. Vemo, da je Hruščov, ne, v Sovjetski zvezi na znamenitem referatu na 20. kongresu komunistične partije Sovjetske zveze takrat denunciral Stalina, ne, in stalinizem, ampak da je vse te hude zločine in odklone od socializma na nek način reduciral, zmanjšal na kult osebnosti, pa na neke okolične in tako naprej. Skratka, ni prodrl do, zdaj, če jaz uporabim ta eksistencialističen pojem, do bistva stvari, do bistva problema. V tem, ne, smislu mislim, da je LTSR da ga ni treba tako hitro odpraviti, no, tega njegovega teoretičnega antihumanizma, ampak mogoče o tem še kaj poznaje. Drugače bi pa samo dodal k tej sociološki dimenziji. Mislim, da je glavno sporočilo, ki ga moramo mi danes dati, je ta, da te knjige, ta dela so še vedno aktualna. To, da v sodobnih ideoloških aparatih države, torej v njenih šolah, zlasti visokem šolstvu, ne, marksizem ne kotira prav visoko, ampak se nikoli ni v resnici, ne, razen v neki vulgarni obliki, mogoče v Sovjetski zvezi, v državah vzhodnega bloka, še ne pove nič o njegovi vrednosti, o dejanski njegovi pojasnevalni moči. Te knjige so še popolnoma aktualne še danes, ne, in kar bi se dal pokazati, tudi mogoče bomo v nadaljevanju iz tega, kako so omogočile razvoj produktivne teorije, produktivnega razumevanja sveta, med drugim tudi v Sloveniji. Hvala. Jaz ne bi tako hitro enačil, pogledajte, marksizma pa katerekoli znanosti, zaradi tega, ker marksizem je, bodi se nekaj marksist, ne, si rečeš in se s tem za nekaj deklariraš, ali te pa s tem zmerjajo. Se pravi, tukaj gre pravzaprav za to, si pripravljen sprejeti konsekvence, ki izhaja iz tega, da te štejo za marksista. Ne. V tvoji praksi sicer to nič ne pomeni, imamo izjemno neumne ali pa škodljive marksiste, tako kot, ne vem, nasprotno druge, ki so uporabni, ne, na katere se lahko naslonimo. Jaz bi predlagal, da ravnamo tako, dam Goraz besedo, da se bodi si odzoveš na naju ali pa sam kaj razviješ, potem pa bi dal besedo ljudem, ki so pravzaprav pri nas prvi brali Altiserja, da še kaj povedo, da povedo, kako smo do tega sploh prišli. Izvoli. Jaz bi se na vaju odzval čisto na kratko in sicer, da se strinjam in da mislim, da sta pravzaprav se pridružila moji tezi, da je znotraj LTSR-ja nek razcep. Ne. Namreč, če si v svoji politični praksi, ne vem, zagnan aktivist, ne, tvoja teorija se razvija pod nekimi drugimi predpostavkami, potem je to pač neka napetost. Ne. Pa se nočem do tega vrednostno opredeliti. Mogoče še par besed o ideologiji. Ne. Jože si omenil Gramscija. Pri Gramsciju je treba upoštevati kontekst. Ne. Gramsci je bil delavski voditelj, izdajatelj časopisa, intelektualec, organski intelektualec, politik in potem so ga fašisti vtaknili v zapor. Ne. In možnosti, da bi delal za pač, ne vem, komunistično stvar, so bile videti za več desetletij zaprte in Gramsci dejansko je potem tudi umrl v fašističnem zaporu.
In tam v tistih ekstremnih razmerah je razmišljal, kako sploh nadaljevati z neko fronto, kako karkoli početi. Zato se je zavzel za to, da se v razmerah, ko ni možno pač načrtovati kakršnekoli revolucije ali pa ne vem, boja za oblast po parlamentarni poti, da se deluje v sferi civilne družbe, v sferi ideoloških bojev, kjer poteka boj za ideološko hegemonijo. Ker je bil Gramsci v zaporu in je imel možnost pisati samo na kakšne koščke papirja, ne, neke fragmentarne zapiske, življenjski pogoji so bili pa zelo slabi, seveda tam ni mogel razviti kakšne sofisticirane teorije ideologije. Althusser razvije izrazito materialistično teorijo ideologije, pri čemer ta teorija ne nastopa samostojno v tem smislu, da bi on ideologijo razložil zgolj na terenu, na katerem ideologija operira, ne? Se pravi na terenu, ne vem, civilne družbe ali pa ideoloških aparatov. On jasno poudari že na začetku in potem še v tistem dodatku, ki je tu dodan kot dodatni spis, da je celo to zgodbo treba gledati iz perspektive funkcionalnosti ideologije za reprodukcijo družbenih razmerij. Ne, se pravi, njegov oris učinkovanja ideologije prikaže, kako je ideologija v službi razrednega boja, ampak tu ni govora o razrednem boju delavcev, tudi ni govora o kakšnih konfliktih, kar je bila pač Gramsčev predlog, pač pa je govora o ideološki komponenti razrednega boja, ki ga bije vladajoči razred. Ne? In v tem smislu je treba razumeti tudi Althusserjeve teoretične teze o ideologiji, recimo, da gre za premestitev percepcije, ne, da namesto realnih materialnih razmerij vidimo nekaj drugega, ne, in podobno. In v tem smislu se mi zdi, je to pomemben sociološki spis. Je pa res, ne, da ok, pustimo to, zakaj se ideološki aparati imenujejo ideološki aparati države, če so pa večinoma zasebni, ne? Ampak v zvezi z državo pravzaprav poudarja samo njen gospodstveni moment. Ne? Dokaze za to vzame iz Marksovega spisa 18. primer, ki je pa seveda zgodovinsko umeščen in govori o diktaturi. Ne? In če Marx za takratno francosko situacijo ugotavlja, da je bila diktatorska, to še ne more biti nadzgodovinski dokaz, da je vsaka država represivni aparat, ki je izključno v rokah vladajočega razreda. Jaz mislim, da je tudi nek manevrski prostor za uporabo države na nasprotni strani razrednega boja. Ne? In v takratni Franciji, ne, ti teksti nastanejo okrog leta 70, imamo fenomen socialne države, o katerem pa seveda tu ni rečeno nič. Ne? Mogoče je zanimivo vprašanje, zakaj? Ja, jaz bi upozoril to, da se nam tukaj le mešata problematiki tega, kako se Althusser orientira v teoretskih bojih svojega časa. Ne? Se pravi, tukaj je treba videti, pač, kako sebe vidi znotraj filozofije oziroma nasproti različnim oblikam vednosti. Jaz tukaj predvsem potem filozofije in znanosti ne bi enačil in bi tudi problematiziral in Althusserjevo in Marksovo razumevanje znanosti, ki ni preprosto, bi rekel, naravoslovje sodobno, ki bi ga kar vzeli takega, kot je. Pa opozoril bi na tole, pogledajte, morda ne toliko Althusser, ampak recimo Balibar in še kdo drug se izrecno ukvarjal s tem, kakšne so implikacije, ne, Gramsčevega ali Althusserjevega razumevanja za politiko delavske stranke. In ključno, po mojem, in to je kritika Gramscija tudi, je predvsem pa kritika sočasnih, recimo, britanskih marksistov, kulturalistov, razredni boj se ne bije na neutralnem terenu. Bistveni zastavek boja znotraj ideoloških aparatov, kjer družbeni boji pač dejansko potekajo, bistveni zastavek je teren tega boja samega. Ta teren nikoli ni neutralen, delavska stranka se vedno bije na tujem terenu, zaradi tega je redefinicija realnosti, znotraj katere smo, prva in temeljna naloga. Če to zgubimo, smo zgubili vse. Izvoli.
Jaz bi preden damo besedo občinstvu in mogoče tudi nekaterim direktnim udeležencem recepcije Altiserija na Slovenskem samo en kratek uvod, da bo tisti, ki niso toliko poučeni o teh zadevah, mogoče se malo bolj orientirali. Pri nas se je, kot rečeno, bil Altiser uporabljen kot nastavek za razvoj sociološke teorije v več smereh. Tukaj sedita dva učitelja, ki sta to teorijo razvijala, in sicer dr. Kershavan, ki je glavnem z bolj zgodnimi Marksovimi, Altiserjevimi teksti izhajal in se je ukvarjal z razrednim bojem kot konceptom, s katerim je mogoče definirati razrede, ampak ne na tak klasičen sociološki način, v katerem so postali bolj ali manj relevantni, ampak na ta način, v katerem so še vedno delujoči. In pa po drugi strani ideologije kot prakse. To, kar smo zdaj govorili. Ideologijo mora nekdo proizvajati, ne, če hoče, da ima učinke, zato obstaja v ideoloških aparatih in ne, se neki posebni odnosi znotraj njih razvijajo, ki jih je profesor Kershavan proučeval na področju religije, ne, ki ima poleg svojega direktnega učinka, ki ni tako zelo pomemben za reprodukcijo kapitalizma, kot je bil mogoče v začetku ali pa kot je bil za prejšnje družbe, kjer je bilo več ideološkega, političnega, fizičnega nasilja v produkciji, ne, v ekonomski dejavnosti, je pa vendar pač ima tudi neko svojo funkcijo in je razvijal, kar se mene tiče, teorijo za zelo pomembno za vlogo ideologije v, ali pa religiozne ideologije v poznem kapitalizmu. Potem ste imeli pa drugo vejo profesora Močnika, ki je pa zlasti ideološki mehanizem, ne, torej ne samo to, ne, kje se proizvaja ideologija, ampak kako nas ujame v svojo, bom rekel, primež, ne, s tem mehanizmom ukvarjal in zlasti na področju nacionalističnih ideologij in spet ne brez naključja, ampak zato, ker so postale vedno večji, bolj pomemben politični dejavnik tam konc 80-ih let, ne, in do danes. Tako da to je mogoče orientacijsko za naše poslušalce, da se malo znajde o tem, kako se je ta teorija tukaj prijela, poleg še te polemike, ki je bila tudi v problemih z Lacanovci s psihoanalizom. Hvala, zdaj mislim, da je čas, da damo besedo, ne, tistim, ki so Altiserja k nam pripeljali, pa bi prosil profesora Kershavana najprej. Hvala, jaz ne bi govoril vsebinsko, kar sem vsebinskega napisal, sem napisal takrat, ne, lahko še preberete tudi danes v ponovnih izdajah, zdaj že mojih starih izbranih spisov, no, bi pa par besed, ker smo vendarle pri letnicah in pri knjigah, rekel o knjigah in letnicah. Namreč, Altiser je prodrl zelo na široko z dvema svojima deloma. To je delo za Marksa, ki ga nimamo še v prevodu, in z delom Branje ali brati Kapital. Oboje je išlo v Franciji leta 1965. V Sloveniji lahko zdaj rečemo, končno smo dobili prevod Branja Kapitala. Za Marksa tega prevoda še nimamo, tega njegovega prvega dela, ki je pravzaprav zbir njegovih spisov, ki jih je objavljal v reviji La Pensée v začetku 60-ih let. No, kratka leto 1965, toda v Sloveniji smo njegove knjige, zdaj lahko govorimo o jednini ali dvojini ali množini, no tu nas je nekaj še kolega Braco Roter manjka, pa seveda Žižek, ki je nekaj mlajši od nas, no se pa vemo in vidimo, hitro prebil v ospredje in šel še naprej, ki smo takrat seveda bili zazrti v francoski idejni prostor, predvsem preko skupnega imenovalca, takrat zelo odmevnega, strukturalizem, kjer se je pojavljal Levi Štros, kjer se je pojavljal Lacan, kjer je bila lingvistika, semiotika in tako naprej, in kjer je bil tudi Altiser. No, sam sem do Altiserja prišel po dveh poteh do knjig o Altiserju, njegovega prvega dela sem prišel v Trstu. Italijani so takrat promptno prevajali Altiserja, tako rekoč krati, delo, o
kateri, ki je bilo pri nas prvo in doslej pravzaprav edino izdano, ideološki aparati, ne, šele leta 1980, je išlo leta 1970 že, krati v Franciji in v italijanskih revijah kritika marksista in smo jo takrat tudi uporabljali. To je bila ena pot, torej konkretno za Marksa, medtem ko drugo knjigo, imam tudi iz tistih časov, prav tisti izvod še, Branja kapitala, z letnico 1965, izdaja iz leta 1967, ko je prišla tudi meni v roke, to pa direktno iz Pariza, nisem bil sam tam, ampak kolegica, zdaj, no, ko bi je že prej omenil, Neda Pagon, ki je kot francistka in tako naprej, če je kje poznana, je v teh prostorih in teh krogih, ne, takrat zaslutila in slišala in izpričala že takrat ta svoj posluh, ne, da je kupila tudi Altiserjeve knjige in jih prinesla k nam leta 1967 in jih tam izročila meni, ker pravzaprav v jugoslovanskem prostoru takrat nismo dobro vedeli, kaj bi za Altiserjem. Slišali smo že zakaj. Ne. Ker je bil v nasprotju z dvema smerema na različne načine etabliranega marksizma, tistega poluradnega, ne, zdaj ne vem, katero ime bi dal kot nosilno ali značilno, morda tudi profesorja Ziherla, in z praksisovo šolo, ki je bila sicer kot kritična veljala, ampak je bila tudi na svoj način etablirana. Na, za oba je veljal Altiser kot nekaj nemogočega. Ne? Tako da je v Jugoslaviji šel potem prevod za Marksa leta 1971, vendar le v belgrajski ali novosadski založbi Nolit, zbirka sa zvežđa, ki je bila malo podobna, predhodna, pa bomo rekli ne tako dobra, kot je kasneje postala naša zbirka studija Humanitatis in CF in tako naprej. Ne? Pa tudi ta je išel, prevod je išel z nejasnim spremno besedo, noben si je ni upal napisati tako rekoč, ne, takrat leta 1971 in so izdali preprosto z dvema prevodoma, dveh nasprotujočih, si polemizirajočih ob Altiserju francoskih avtorjev, ne, enega bolj pro altiserjevskega in drugega ostro kritičnega, kot je pač bil kontradiktorno Altiser takrat tudi v svetu sprejeman. No, tako, kar zadeva torej samih knjig, ne pomeni pa to, da Altiser ni bil navzoč preko teh knjig in nas in potem drugih je vstopil v naš prostor, uporabljali smo ga. Ne. Jaz sam sem ga uporabljal predvsem njegova dela za Marksa, iz njegovega, kot je takrat kasneje samo kritično rekel, zgodnjega teoreticističnega obdobja, njegovo pojmovanje ideologije, pa tudi determinacije, naddeterminacije in tako dalje za analizo religije kot specifične prakse in tako naprej. Pa kasneje iz drugega dela Branja kapitala, njega pa še posebej Balibarja v zvezi z pojmovanjem, novim pojmovanjem, drugačnim pojmovanjem razrednega boja. No, ni slučajno, torej, da ni bil izdan kot knjižno že takrat in ni slučajno tudi, da to tudi že slavo, samo hvala ob spominih in tako naprej, ne, da je bilo takrat zato treba stopiti v polemiko, po eni strani že takoj leta 1971 z zelo, lahko rečemo, uglednim in tehtnim in tako naprej, avtorjem sicer, profesorjem Majerjem, ki se je ostro postavil, pa vendar z neko stopnjo razumevanja proti Altiserju in čez 10 let naprej proti kolegu Hribarju, ki je sve čisto drugih pozicij totalno raztrgal Altiserja in tako naprej. Ne? Tako da v tem smislu torej je Altiser bil navzoč, kako je bil navzoč, kot rečeno, lahko vidite, če bo koga zanimalo v naših spisih, seveda predvsem pa je prav, da preizkusite, koliko je lahko navzoč danes tudi preko njegovega branja, sedaj končno prevedenega tudi
temeljnega dela branja Kapitala. Išel je tudi v Kapital, da zaključim, malo zatem tudi v žepni izdaji, samo njegovo delo predelano poudarja, to je tudi v uvodu v to knjigo napisano, pa Balibarjev tekst. No, da zaključim res čisto osebno, to je šlo leto 1968, kupil sem ga predno, sem šel k vojakom in sem ga tam, to se je dalo tako brati, torej v letih 1969-70, da smo potem lahko tudi polemizirali, če je bilo potreba in ker je bilo potreba. Hvala lepa. No, 5 minut imamo še časa in ker je bil Rastko večkrat, bi rekel, izvan, te prosim, če bi kaj dodal še. Jaz bi pa prej samo eno obvestilo dal, lejte, tisti, ki imate, to velja za mlajše, ki berete branje Kapitala v angleščini, v verzovi izdaji, ta izdaja je boljša. Verzova ima polovico tekstov, tukaj le so vsi. Izvoli. Ja, jaz bom kratek, mogoče bi vsem dal besedo tudi poslušalstvu. Glede Ziherla. Ziherl je mislil, da je Althusser mehanicističen marksist in da torej se nagiblja k stalinizmu. Vendar si je od mene sposodil Raub drug Althusserjevih predavanj na Ecole Normale, iz tistih, iz katerih je potem nastala spontana filozofija znanstvenikov. Morala je ta, da stari marksisti sicer mogoče niso razumeli Althusserja, so ga pa brali. In njihova kritika je temeljila na nekem določenem branju, torej poznavanju. Jaz bi samo opozoril, da je kolega Gorast odprl Pandorino skrinjo, ko je omenil vprašanje subjekta v Althusserju. Jaz bi rekel takole, če v Althusserju in pri njegovih zgodnih sodelavcih ni subjekta, ga je pa veliko preveč v poznejših delih Ranciera, ali pa recimo pri Negriju, se pravi v poznejši misli. In problem, ki ga jaz vidim, je v tem, da če v ta kontekst upeljete subjekt, morate je tu filozofijo ven iz teorije. Zakaj? Zato, ker je edina teorija subjekta, ki obstaja, je Lacanova teorija subjekta in ta je heterogena glede na historični materializem. To je tako, kad je kemija heterogena glede na fiziko ali pa matematika glede na historični materializem. In zato so tisti odlomki v ideologiji in ideoloških aparatih, ki govorijo o subjektu, zelo težki za brat, ker so to indikacije, to so indeksi, indici. To ni teorija, on govori o imaginarnem razmerju, pa o subjektu, kot subjekt. Ne? To so vse, to so tenalje, bi se rekel, ne? Nadomestki konceptov, ki nekam kažejo, ne morate jih pa dobesedno brati. Ne? In značilno za ta tekst, ki si ga preberte, ideologija in ideološki aparati, so najbolj citiran Althusserjev tekst, mi grede. Ne? Boste videli, da on meša imaginarno pa simbolno, da ima res ta problem. Ne? Skratka, jaz mislim, da če hočemo historični materializem nekako navezati na teorijo subjekta, moramo evakuirati subjekt. Ne? Moramo evakuirati zunaj teoretske ideološke sugestije ali pa napotke na psihoanalizo, ker je psihoanaliza heterogena teorija. In kot rečeno, teorija subjekta je pri Lacanu, pri čemer je subjekt pri Lacanu brez barve, vonja in okusa, to je subjekt znanosti ali v neki redakciji Descartes, kot prav Milner, jaz o tem nisem čist prepričan, ki mislim, da je Descartes čez berom naturalist, ampak pustimo to. Skratka, subjekt nima lastnosti. Ne? Subjekt je sam dogodek v nezavednem, nezavedno je pa kot ulce Baltimora ob 4 zjutraj, kot je rekel Lacan. Evo, hvala lepa. No, zdaj, ko so stvari postale zanimive, moramo skoraj končati, ampak je dovolj gotovo časa še, da če ima kakšno pripombo, vprašanje ali kritiko, izvolite poslušalci, poslušalke, beseda je vaša še.
Na koncu pri urejanju knjige sem zbirala podatke za eno opombo, ko vodu o novih izdajah Branje kapitala. In sem po naključju ugotovila nekaj in moram popraviti, kar je bilo prepovedano, da Verso je izdal pred 2-3 leti celotno izdaja je šla. In da to ni edini primer, da je v zelo kratkem času, namreč Branje kapitala je na začetku išla celotna izdaja vseh teh besedilov, potem so pa ponavadi nove izdaje francoske in v tujini so izhajale samo s poglavjem Altiserija in Balibarija, ostali so bili izpuščeni. Za pripravom te opombe sem pa ugotovila, da v zadnjem času, 10 letih, so išle kompletne izdaje Verso, nemška izdaja, Otto Frieder je izdal, italijanska izdaja, marksistka Maria Turketo in celo turška izdaja pred kratkim. Zdaj pa se mi jim pridružuje tudi slovensko. Skratka, je očitno obdobje reaktualizacije Branja kapitala. Vprašanje pa zakaj? Hvala za to informacijo. Še kdo želi kaj povedati? Če ne bi vas, se vam zahvalil za pozornost, ne, in vas seveda vabim, knjige, o katerih govorimo, so tukaj le na desni.